Jaz tega res ne morem več gledati. Dobesedno. Česa? Saj sem ti dal vse. Ja, prve tri mesece. Kaj pa zdaj? Zdaj pa lahko gledam samo še vremensko napoved. Sej, najlažje se je znašati nad naivnimi, poštenimi ženskami. Sploh za tako ceno. Glej, malo denarja, malo televizije. Mislim, da bi morala prihajati večkrat na teden. Ne nasedajte poceni trikom. Izberite vse storitve pri Telemachu, kjer dobite, kar naročite. Zdaj s televizijskim sprejemnikom za 100 evrov ali telefonom za 1 evro. Telemach.